skrivnost polne lune. Medved Mitja je pripravil zabavo za rojstni dan svoje hčere, medvedke Metke. Prišle so živali od blizu in daleč, da bi ji za praznik zaželele vse najboljše. Klepeta in igre je bilo na pretek. Ob polni luni pa so se posedli v travo in lisica Lara jim je brala pravljice. Po koncu praznovanja so se živali poslovile. Zadovoljne so odšle v svoje domove in se odpravljale k počitku. Volk Vlado je prezračil odejo. Lisica Lara je zrahljala vzglavnik. Jazbec Janko si je skrtačil dlako. Veverica Vika si je oščetkala zobe. Medved Mitja je svoje mladičke pred spanjem uspaval z uspavanko. Sova Sonja pa si je pretegnila krila in se v spremstvu sijoče lune odpravila na nočni potep. Dan in noč sta menjala dneve na koledarju in življenje je hitelo dalje in dalje in dalje. Vse dokler ni nekega večera v medvedovi duplini završalo od razburjenja. Hočem svojo najljubšo pravljico, je že celo uro trmarila mala medvedka. Medved je pretaknil vse kote v brlogu, Metkine pravljice ni bilo nikjer. Gotovo je ostala v gozdu, se je cmerila Metka. Očka, bila je moja najljubša, je poudarila. Medvedu ni preostalo drugega, kot da prečeše še gozd. Zapahnil je vrata in svojim 3 mladičkom velel: počakajte me v postelji, nikamor ne hodite, kmalu pridem. Krožil je po jasi, kjer so pred tednom dni praznovali. Naj se je še tako trudil in napenjal oči, pretaknil vsak centimeter, knjige ni našel. Kako temna je danes noč, si je mrmral, kot bi se poskrile vse zvezde. Pogledal je v nebo in od presenečenja razprl oči. Ojoj, ojoj, kaj se je zgodilo z luno? Še nekaj dni nazaj je bila okrogla kot žoga, zdaj pa je ni ostalo več kot pol. Zaskrbljen se je vrnil domov. Mladički so že spali, medved pa ni mogel zaspati. Ne prvo noč, ne drugo in ne tretjo. Hodil je opazovati luno
in bil vedno bolj in bolj obupan. Nekega večera ga je srečal volk Vlado. Utrujen si videti, mu je dejal, je kaj narobe? Medved Mitja mu je v skrbeh odgovoril, nekaj groznega se dogaja, Vlado, luna ugaša. Volk se je zazrl v temno nebo. Res je videl le še lunin krajec. Prav imaš, Mitja, luna je neverjetno tanka in res se zdi, da ugaša, mu je potrdil volk, ki se je spomnil, kako lepa in sijoča je bila še pred nekaj dnevi. Celo noč sta medved Mitja in volk Vlado zamišljeno strmela v luno. Volk je po neprespani noči odšel s košaro v gozd, da bi nabral gobe. Prestrašil je lisico Laro, ko se je nerodno spotaknil ob drevesno korenino in ji stopil na rep. Joj, Lara, oprosti, se je opravičeval volk. Celo noč nisem spal. Gledal sem luno, kako ugaša. Lara ga je nezaupljivo pogledala. Ne verjamem. Kar počakaj, kmalu se bo pojavila na nebu, pa se sama prepričaj, je predlagal volk. Lisica je malo počakala in kmalu uzrla luno. Prav imaš, Vlado, luna je neznansko tanka in res se zdi, da ugaša. Mu je pokimala, ker se je spomnila, kako lepa in sijoča je bila še pred tednom dni, ko je mladičem na jasi brala pravljice. Naslednji dan je k volku prišel na obisk jazbec Janko. Joj, Vlado, si zbolel, se je prestrašil, ko je zagledal prijatelja z udrtimi očmi. Nisem zbolel, Janko, mu je odgovoril volk. Utrujen sem, že 2 dni opazujem luno. Mitja ima prav, res ugaša. Jazbec mu ni verjel, zato je ostal tako dolgo, dokler se ni luna pojavila na nebu. Ko jo je zagledal, pa je tudi on v strahu dejal, prav imaš, Vlado, luna se je stanjšala. Videti je kot skorja kruha in res se zdi, da ugaša. Tudi on se je spomnil, kako lepa in sijoča je bila še pred dobrim tednom in pol. Jazbec se je odločil, da gre do medveda. Zaspan je hodil po gozdu in se zaletel v veverico. Ko je zagledala njegov utrujeni obraz, je rekla, slabo si videti, Janko, je kaj narobe? Joj, Vika, je priznal jazbec, res je nekaj hudo narobe. Luna ugaša. Tega ti ne verjamem, je poudarila veverica. Nič zato, je užaljeno odgovoril jazbec
in odhitel po poti, ki je vodila do medvedovega brloga. Veverico Viko pa je gnala radovednost, skakljala je z veje na vejo in mu sledila. Pred medvedovim brlogom sta jazbec Janko in veverica Vika zagledala troglavo druščino, ki je osuplo strmela v nebo. Medveda Mitjo, volka Vlada in lisico Laro. Pridružila sta se jim. Skupaj so čakali na luno. A danes lune ni in ni bilo na spregled. Živali so bile obupane. Nenadoma so nad seboj zagledali sovo Sonjo. Priletela je do njih in jih presenečena ogovorila: "Zakaj niste v posteljah?" Vseh 5 je pogledalo v nebo in jo zgroženo vprašalo: "Mar nisi opazila, da je luna ugasnila?" "Ni ugasnila," je zmajala z glavo Sonja. "Samo ni je videti. Ne skrbite, jutri se bo spet začela debeliti, vse do svoje polnosti." Medved, volk, lisica, jazbec in veverica so strmeli v sovo. In potem bo spet ugašala, se je zamislil medved. Ja, to se bo dogajalo še milijone let, je povedala sova in mehko odletela. Medved, volk, lisica, jazbec in veverica so si oddahnili in se šele v zgodnjem jutru odpravili v svoje domove k počitku. Volk Vlado je prezračil odejo. Lisica Lara je zrahljala vzglavnik. Jazbec Janko si je skrtačil dlako. Veverica Vika si je oščetkala zobe. Mladički so očku zapeli pesmico. Sova Sonja pa je zložila krila in trdno zaspala. Zemlja se je nekajkrat zavrtela okoli svoje osi, luna pa se je debelila in debelila, dokler ni znova postala okrogla kot žoga. Takrat so se živali spet zbrale, mladički pa so tekali po gozdu in se igrali. Moja pravljica, je navdušeno pritekla k medvedu medvedka Metka. Hvala, luna, da sem jo našla, se je zasmejala in pomežiknila očku. Zdaj jo bova lahko spet brala, znova in znova. Dragi moji otroci, nobena stvar ni tako strašna, kot se zdi na prvi pogled. Skrbi minejo in vse se slej ko prej uredi. Srečno!